aspetta Ian. Kaže. Pogovor maš, kje si bio? Ko? Kamač govor. Jo, bom na pamet. Na, čak, kojiš imel čas preberte. Ajde, jo. Dragi sošolci, hvala vam za zaupanje, da ste me ponovno izbrali za predsednika šolske skupnosti. Predvidevam, da se vsi zavedate pomembnosti šolske skupnosti. Kaj ti resnično je. V tem letu sem potrudil, da vam bom pomagal pri vseh problemih, za katere imam pristojnosti. Še enkrat hvala, da ste me izvolili. Živjo, ja, najbolj si mi dobro kamar. Hvala. Pa slišala sem, da znaš pol dobro zgodovino. Ja. Kaj imaš danes kaj časa, da bi mi malo razložil, kaj je... Mam, zdaj pa. Ob šestih pri meni. Ja, bom lahko, ja. Dobro, čau. Ajde. Julija. In kakje jamljice v zgodovini? Sem te voljena. Ful je bedno. Res? Si nis tako. Smotano mi je. Vojna? Pa se zgodovina. Aj, gremo v zgodovini. Dej, jaz bi tebe rajš prvo spoznala. Mene spoznala? Kaj boš pa mene spoznala? Ja. Kaj še s tem? Kamera. Kaj te lahko malo postavim? Lahko, ja. Kira da so tvoja najboljša prijatelja? Ana je Laura. Kaj pa, kak se ti pa zdita Lolek pa Bolek? Lolek pa Bolek. Če si jih gledal, ne? Ja, mislim, ona kretena, ja. Taka buta sta sta ne ve takav življenju začela, tak. Kaj? Idiota sta nesposobna. Pa fak, kaj je dan sreda? Ja. O, fak, jaz moram imeti babico obiskati bolnico. Da, da, si se bom lahjutro še učila. Se lahjutro, ne? Se ne pišete še. Ne, ne. Da. Služi neki. Čau. To je bilo neki. Kaj si posnela, ti uspe? Jo boš videla danes na sestanku. Ok. Dragi Jan, najbrž že veš, da si mi zelo všeč. Prijateljstvo s tabo je sicer res super, vendar čutim, da si želim več. Kadarkoli sem s tabo, za me čas, drugi svet, skrbi preprosto ne obstajajo. Takrat si na celem svetu samo ti. Za takšne trenutke živim. Če nočeš z mano imeti ničesar, dobro, upam, da bova ostala prijatelja. Ana. Ja, ti nov stanek imaš. Ajde, nov se stanek. Ajde, jaz vam danes eno temo se danes pripravljam. Povedala vam bom. In ne zavedajte se, kakšnega hinavca ste volili. No, zdaj si bomo pa pobirali kaseto o našem predsedniku, kaj si on misli o vas. Kako se ti zdijo naši učenci na šoli zdaj, ko vodiš skupnost? Čreda ovc, ki jih treba voditi, ki ne vejo sami, kam bi šli. Pa tudi, če bi šli v prepad ali pa če bi se v zid zaletavali, tako bedaki so. Kakšna se ti zdi ta Ana in Laura? Ja, dolgocajte nas, da ima tako glupo se delati, bedak enega z druga. Ja, se imaš prav. Pa tako, ne znate nič, nesposobnost. Mislim, da si pa
slabše. Mislil sem, da smo prijatelji. No, zdaj pa komentirit ćemo šalca. Čitno se odrač, pa pa. Adio! A ni žalostno, da se 8 let trudiš, poveduješ, poslušaš, pomagaš, zato da vse to izgubiš v 15 minutah. Čudno je, kako človek prej verjame slabemu, kot dobremu. 8 let so mi zaupali, verjeli, potem pa so v 15 minutah verjeli, da sem resnično izrekel te besede.